Epilog, v katerem je moral direktor javnega podjetja gradnje plačati kazen 35 evrov, prav tako pa tudi podjetje, je doživela zgodba, ki je imela brado že iz prejšnjih občinskih sej. Po besedah občinskega svetnika Ivana Piška bi moral župan občine starše potem, ko je članom nadzornega odbora podjetja gradnje potekel mandat, dati točko v tem na sejo občinskega sveta, pa tega ni naredil več mesecev. Kasneje pa je direktor dobil razmeroma milo denarno kazen. Zato, ker se je direktor na hitro odzval in pravilno razložil, je samo taka mala kazen. Ne? Čeprav še ta je neupravičena, zaradi tega, ker vsi vemo, vsaj jaz vem, da je bila krivda na županu, ker ni sklica pravočasne seje, vsaj nekaj mesecev in zato je bila kazen. Torej, način poslovanja ni pravilen, to je bistvo. Ne? Kazen, ok, zdaj se bomo pač plačali, ne? Ampak ne moramo se iti tako, da bo nekdo odločal, kdaj, kje, kaj se lahko dogaja. Župan Bojan Kirbiš pa je po zadnji občinski seji dejal, da je žal prišlo do denarne kazni, ni pa se opredelil o tem, da bi on bil tisti, ki je zakuhal težavo. Ja, žal je to tak. To je bila stvar, ki je bila anonimno prijavljena. Prijavljena je bila menda dva dni pred novim letom in potem je pač nekdo se odločil, da bo to nekoga kaznoval. Mislim pa, da ni bilo jasno, zakaj je bil kaznovan, zato ker kot neprofesionalni podžupan po enih navodilih je lahko tudi v nadzornem svetu član, ni bilo jasno, ne, in pač zato se bo to malo zavedlo, potem pa se je pač komisija odločila, da da kazen, druga stran pa to plača, pa da se to zaključi. Po besedah občinskega svetnika Piška pa je prišlo do napake tudi na dopisni seji, kjer naj bi glasovala zase kandidata, ki sta sama kandidirala, čeprav bi se morala izločiti iz glasovanja. Tako meni, da je tudi zaradi tega prišla prijava in kazen s protikorupcijske komisije. Za takšno glasovanje pa po naših podatkih ni nihče odgovarjal.